mieście besedo kokoš. Odlično. Poišči besedo peščanec. Tako je. Poišči besedo poisk. Odlično. Poišči besedo trava. Odlično. Poišči besedo osem. Tako je. Poišči besedo ovca. Odlično. Poišči besedo oven. Tako je. Poišči besedo koza. Odlično. Poišči besedo konj. Tako je. Poišči besedo voz. Voz. Odlično.
Mieliście besedo? Pes? Takuje. Poliszcie besedo. Maczka. Takuje. Poliszcie besedo. Misz. Misz. Odlično. Poliszcie besedo. Zajer. Z. A. J. E. C. Zajer. Odlično. Poliszcie besedo. Raca. R. A. C. A. Raca. Odlično. Poliszcie besedo. Pik. B. I. K. Pik. Odlično. Poliszcie besedo. Petelin. P. I. P. I. L. I. N. Petelin. Odlično.